No četrta uporaba odvoda je pa za iskanje vezanih ekstremov. Pa bom kar na slikci najprej razložil, kaj so vezani ekstremi, potem pa bomo napisali formalno definicijo. Spravo, tukaj imamo narisano ploskev funkcije dveh spremenljivk. Prav, njeno definicijsko območje je kar vse. To je njen graf. Zdaj nas pa zanimajo nas samo ekstremne vrednosti te funkcije, ko potujemo po tej krožnici spodaj v definicijskem območju. Se pravi, če to krožnico preslikamo s funkcijo f, bomo dobili neko krivuljo na grafu funkcije, se pravi na ploskvi. In zanimajo nas samo ekstremne točke na tej krivulji. In tukaj so že označene, se pravi, radi bi ugotovili, se pravi, zračunali bi radi tole točko, ta je lokalni minimum, potem tole točko, ta bo lokalni maksimum, tole, tudi lokalni maksimum in pa tole, lokalni minimum. Se pravi, opazujemo samo okolico te točke znotraj krivulje. No in na tej krivulji vidimo, da je ta točka minimum, lokalni minimum. In bi ga radi poiskali. In v resnici sprašujemo o vezanih ekstremih funkcije f pri pogoju, da študiramo samo x pa y iz neke krivulje. No in to krivuljo lahko podamo kot ničelno množico neke druge funkcije dveh spremenljivk. Torej, v tem primeru bi bila to krožnica x kvadrat plus y kvadrat minus 1 je nič. Oziroma, radi je tukaj koren iz nečesa, se pravi največ koren iz 3, ker je tukaj radi je 1,7, tako da x kvadrat plus y kvadrat minus koren od 3, minus 3 je nič. Ok, pa dajmo napisati definicijo, se pravi vezan ekstrem funkcije f pri pogoju g od x, y je nič. Zdaj ta g je spet neka funkcija z definicijskim območjem, ki je pod r kvadrat. Pa dajmo kar reči, da sta definicijski območji isti. Pravi, vezani ekstrem funkcije f pri pogoju g je nič, so tako da vezani ekstremi največje in najmanjše vrednosti funkcije f med točkami. Se pravi, zdaj pa gledamo samo točke, ki zadoščajo temu dodatnemu pogoju, da je g od x, y je nič. Po drugi strani lahko pa rečemo, da so to lokalni ekstremi funkcije f nad krivuljo, ki jo določa funkcija g. Pravi, lokalni ekstremi funkcije f nad krivuljo, ki je določena kot ničelna množica funkcije g. In bomo kar napisali pogoj, ki mu morajo zadoščati tele lokalni ekstremi, ki jim rečemo kar vezani ekstremi, zdaj v tem primeru. Pa bomo utemeljili, zakaj je temu tako. Prav, potrebni pogoj za vezan ekstrem. Isto imamo funkcijo f, pa imamo dodaten pogoj, da g od x, y je nič. No, obstajati mora lambda. Tako da velja, da je gradient funkcije f v točki x nič, y nič enak
lambda krat gradient funkcije g v točki x nič, y nič. In za tiste točke x nič, y nič, za katere tak lambda obstaja, tiste točke so kandidati za vezan ekstrem. Prav točka x nič, y nič je kandidat za vezan ekstrem. In še več. Vsi vezani ekstremi zadoščajo pogoju zvezdica. Zdaj, dokaz tega pogoja ni nedosegljiv za nas. Imate ga tudi na izročkih, na strani 11. Tako da, kogar zanima, si lahko tam pogleda. Vse elemente, ki jih rabimo, jih lahko razumete. Zaradi tega, ker vse tiste elemente, ki jih v dokazu rabimo, smo obdelali. Dej, tukaj ne bi šli skupaj skos, ampak se da razumeti, če si sami preberete. Bomo pa na drug način povedali, kako se išče vezane ekstreme, pa naredili bomo primer. Se pravi, na drug način lahko pogoj zvezdica zapišemo tudi tako, da definiramo funkcijo lxy lambda. In sicer tvorimo funkcijo lxy lambda tako, da od f-a odštejemo lambda krat g od xy. No in temu rečemo Lagrangeva funkcija. Za f in g. Zdaj, tukaj je treba paziti, da postavimo f minus lambda g in ne obratno, lambda f minus g, prav v pravem vrstnem redu, ta lambda moramo imeti k pravi funkciji. Zdaj, če pa damo tukaj namest minusa plus, to pa ne bo nič spremenilo izračuna vezanega ekstrema. Sem enkrat bo lambda, če damo minus, bo recimo lambda pozitiven, če pa damo plus, bo pa pri isti točki lambda negativen. Ampak nas v končni fazi sploh lambda ne zanima, ampak ne zanima x nič, y nič. Pravi, tvorimo to Lagrangevo funkcijo in kaj pomeni, da je gradient f-a v neki točki lambda krat gradient g-ja? Ja, lahko rečemo, da je to bo zadoščeno ravno v stacionarnih točkah funkcije l. Prav, zvezdica je ekvivalenten dejstvu, da je x nič, y nič lambda, stacionarna točka funkcije lx, y lambda. No, zakaj? Ja, dajmo napisati pogoj za stacionarne točke. Prav, premislek. X nič, y nič, lambda je stacionarna točka. Natanko tedaj, ko so vsi parcialni odvodi enaki nič. Zdaj pa, če zapišemo, se pravi, parcialni odvod po x-u, mora biti nič v točki x nič, y nič, lambda. No, ampak to je, ker če pogledamo definicijo L-a, je to parcialni odvod f-a po x-u v točki x nič, y nič, minus lambda krat parcialni odvod g-a po x-u v točki x nič, y nič, analogno parcialni odvod po y-u, pravimo parcialni odvod po y-u od f-a
minus lambda krat parcialni odvod po y od g-ja. I na koncu še parcialni odvod po lambdi. No, ampak to je pa kar minus g od x nič, y nič. Ampak v resnici iz teh dveh pogojev, če ta dva prva dva pogoja pogledamo, vidimo, da je f od x, f po x-u v točki x nič, y nič enak lambda krat g po x-u v točki x nič, y nič. Ta drug pogoj pove, da je f po y-u v točki x nič, y nič enak lambda krat g po y-u v točki x nič, y nič. Ampak v resnici pa to lahko kar z gradientom zapišemo. To pa pomeni gradient funkcije f v točki x nič, y nič. Ja, prva komponenta je odvod po x-u, druga je pa odvod po y-u. No, in to je kar lambda krat gradient od g-ja v točki x nič, y nič. Prav, ta prvi pogoj je prva komponenta gradienta, drugi pogoj pa druga komponenta gradienta. Ta tretji pogoj nam pa pove, da nas zanimajo samo točke, ki zadoščajo pogoju, da je g x, y enako nič. Tako da res je tale pogoj zvezdica, da obstaja lambda, da sta gradienta usporedna, pa da, je, da, so, da v resnici gledamo samo točke na krivulji g, x, y je nič, je ekvivalenten temu, da tvorimo Lagrangevo funkcijo in pa iščemo njene stacionarne točke. Zdaj tukaj bi sem še opozorilju napisal, ni vsaka stacionarna točka tudi ekstrem. Ni vsaka stacionarna točka. To je tako, kakor pri navadnih ekstremih. L tudi vezan ekstrem za f pri pogoju g. No, ampak stacionarne točke so pa edini kandidati. So pa stacionarne točke, edini kandidati za vezane ekstreme. Zdaj, o naravi vezanega ekstrema se moramo pa odločiti na podlagi problema. Zdaj nimamo tle nekih dodatnih pogojev, kako preverjamo, ali je to res vezan ekstrem ali ne, ampak to ponavadi se da razbrati iz narave problema. Pa to bomo tudi videli na enemu primeru zdaj le takoj. Tako da dajmo narediti primer. Se pravi, iskali bomo največjo in najmanjšo, najvišjo in najnižjo točko na krivulji, ki je presek dveh ploskev. Se pravi, ena je ravnina x plus y plus z je 12. Druga ploskev pa je paraboloid in sicer x kvadrat plus y kvadrat je enako z. No, dajmo spet pogledati slikco, da si bomo lažje predstavljali, kaj v bistvu iščemo, čeprav to se da reševati tudi brez, da točno slikco poznamo, ampak vseeno dajmo pogledati slikce.
To je naša slikca, jo bom malo zmanjšal. Se pravi, tole oranžno, to je ravnina, tole modro je pa paraboloid. In vidimo, presek je neka omejena krivulja. Se pravi, omejena, to pomeni, da je v nekem krogu vsebovana. Dajmo pogledati, če kaj je presek, se potem ga bomo znali točno izračunati. Tudi če ne bi imeli slikce, bi se ga dalo. No, tole je pa presek. Prav, presek, to je krivulja v definicijskem območju in izkazalo se bo tudi računsko, da je to kar krožnica. Malo zamaknjena, središče ni nič nič, malo je zamaknjena, ampak vidimo, da je to krožnica. In znotraj te krožnice, ta krožnica bo služila, ti smo g, x, y je nič, ti smo pogoju. In samo na tem krožnici nas bo zanimalo, katere so ekstremne vrednosti naše funkcije. Zdaj, naša funkcija, lahko pa gledamo, zdaj, tukaj imamo dva primera. Bodisi gledamo paraboloid, da je naša funkcija fxy je x kvadrat plus y kvadrat, se pravi ta z, to velja kot fxy, prav vrednost funkcije. Bodisi je naša funkcija z, ki ga dobimo iz ravnine. Prav eno od tega dvojga vzamemo za funkcijo, fxy, tako da z izrazimo iz ene od teh dveh enačb. No, ampak ekstreme bomo pa iskali samo na tem preseku, na tej krivulji, ki je v resnici krožnica. Tako da vseeno je, katero vzamemo za funkcijo, ker itak ta krivulja na obeh leži. Pa dajmo izbrati, se pravi, iz enačbe ravnine izrazimo z. Se pravi, z je potem, enačba ravnine je bila vsota x plus y plus z je 12, se pravi, z je potem 12 minus x minus y. Pa definirajmo funkcijo f od x, y, prav, ta je kar 12 minus x minus y. No in definicijsko območje te funkcije je vse. Zdaj, naš pogoj, gxy je nič, pa dobimo tako, da pogledamo, katere točke so v preseku naših dveh funkcij. V preseku ploskev naših dveh funkcij. In če bi imeli neke poljubne enačbe tukaj, recimo, da bi z na kvadrat nastopil v obeh, potem ne bi mogli eksplicitno zračunati, katere so te točke, ampak primer je tak, da v obeh primerih z nastopa na prvo potenco in ga lahko izrazimo. Tako da tiste točke so ravno tiste, ki zadoščajo obem enačbam. Se pravi, z izrazimo iz obeh enačb enačimo med sabo, pa bomo dobili točke x, y v definicijskem območju, ki so v resnici projekcija te krivulje na x, y os. Tako da dajmo z iz obeh enačb izraziti. Prav, z iz enačbe ravnine že imamo izraženo. No, paraboloid pa itak imamo podan kot z je x kvadrat plus y kvadrat. Tako da točke x, y, ki so se pravi točke x, y, projekcije točk x, y, z, ki so v preseku, so tisti x pa y, ki zadoščajo tej enačbi. Tako da naš pogoj lahko vidimo, ker kot če damo vse na isto stran, dobimo x kvadrat plus y kvadrat minus x minus y, oziroma plus x plus y minus 12 je enako nič. In to lahko vidimo kot naš pogoj. To je zdaj gxy. Tako da naš pogoj je gxy je nič. V resnici ne rabimo čisto točno ugotoviti, kaj zdaj ta krivulja je. V glavnem, da smo poiskali izražavo za krivuljo, ampak če probamo tukaj dopolniti
pravočita g od x, y malo drugačno pišemo. Kot x kvadrat plus x plus y kvadrat plus y minus 12. Potem pa dopolnimo do popolnega kvadrata, se pravi x plus 1 polovica na kvadrat plus y plus 1 polovica na kvadrat. In tukaj smo 1 četrtina obakrat prešteli, tako da moramo 2 krat 1 četrtino odšteti. Pa še to minus 12. Tako da kaj tukaj dobimo? Ja, tukaj dobimo, da je to x plus 1 polovica na kvadrat plus y plus 1 polovica na kvadrat minus. Zdaj pa, če damo vse skupaj na polovice, bomo dobili minus 25 polovic. Tako da, g od x, y je nič. To je resnic. Krožnica s središčem v minus 1 polovica, minus 1 polovica. In polmerom koren od 25 polovic. Tale 25 polovic lahko pišemo kot r kvadrat. In potem je ravno, polmer je ravno koren od tega. Ok, zdaj pa tvorimo Lagrangevo funkcijo. L, x, y, lambda. To je zdaj f od x, y minus lambda krat g, x, y. Se pravi, je to 12 minus x minus y minus lambda krat x kvadrat plus y kvadrat. Pardon, g od x, y je seveda zdaj tale naša krožnica. Tako da x kvadrat plus x plus y kvadrat plus y minus 12. In moramo odvajati po vseh spremenljivkah, se pravi, iščemo stacionarne točke. Tako da odvajamo po x-u, pa enačimo z nič, pa dobimo minus 1, minus lambda krat v klepaju dobimo 2x plus 1, ker po x-u odvajamo. Potem po y-u, spet dobimo minus 1 minus lambda, zdaj pa po y odvajamo, pa dobimo 2y plus 1. No in še po lambdi. Ampak ko po lambdi odvajamo, smo pa že prej videli, ko smo izpeljevali tale ekvivalenco med stacionarnimi točkami Lagrangeve funkcije in pa med tistim pogojem o obstoju vezanega ekstrema. No, tukaj dobimo pa kar tist pogoj. Gxy, zdaj minus gxy. Ampak ta minus itak ni pomemben, ker je tukaj pri ničli. Tako da ta tretji odvod nam vedno poskrbi, da sem gledamo točke na naši krivulji. Pa če za nadaljno uporabo zapišem, se pravi minus x kvadrat plus x plus y kvadrat plus y minus 12. Zdaj pa vse, kar ostane, je še, da rešimo tale sistem treh enačb s tremi neznankami. Pa dajmo pisati 1, 2, 3. In veliko krat tole funkcionira, da pogledamo 1 in 2 in iz 1 in 2 izrazimo lambda in potem enačimo med sabo. Tako da lambda iz 1 pride 1 je enako minus lambda krat 2x plus 1, se pravi, da je lambda enako minus 1 vlomljeno 2x plus 1. S tem, da tukaj si moramo zapisati, da če je x različen od minus 1 polovica, ker drugače smo delili z nič. Tako da vedno, ko izražamo lambda, moramo potem paziti te dodatne pogoje, ki jih moramo na koncu posebej obravnavati. Tudi tukaj bomo mogli. Potem lambda iz 2. Imamo pa 1 je enako minus lambda krat 2y plus 1. To pomeni, da je lambda enako minus 1 z 2y plus 1 v primeru, če je y različen od minus 1 polovica. Tudi to bo poseben primer. Tako da ta dva ne smemo pozabiti. Ta dva bomo mogli na koncu še pogledati. Da si jih lahko označimo.
Aha, zdaj pa kaj smo dobili, a lambda smo dobili na dva načina izražen, tako da bomo tukaj združili ta dva načina. V primeru, ko x niti y nista enaka minus 1 polovica. No in dobimo, da je 1 vlomljeno 2x plus 1 enako, spravo minus 1 vlomljeno 2x plus 1 enako minus 1 vlomljeno 2y plus 1. In ker x pa y nista minus 1 polovica, lahko to množimo z 2y plus 1 pa 2x plus 1 pa še z minus, tako da na koncu v resnici dobimo, da je 2x plus 1 enako 2y plus 1 oziroma x je enako y. Ok. Zdaj pa prvi dve enačbi, z prvih dveh enačbi smo x pa y izrazili in samo še nesemo v tretjo, da dobimo točno vrednost. Tako da zdaj pa vstavimo v 3. Pa dobimo, da je tist minus lahko pozabimo, prav tale minus lahko pozabimo, ker imamo itak ničlo. Tako da dobimo x kvadrat plus x, potem pa še enkrat x kvadrat plus x, ker sta x pa y enaka. Minus 12 je nič. In to bo zdaj kvadrat, to je zdaj kvadratna enačba z dvema rešitvama. 2x kvadrat plus 2x minus 12 je nič. Oziroma x kvadrat plus x minus 6 je nič, ker sem delil z 2. Aha, to pa lahko razstavim kot x minus 3, pa x plus 2 je nič. Spravi, da je x enako 3 ali x je enako minus 2. No in iz tega pogoja, da sta x pa y enaka, potem v prvem primeru dobimo, da je tudi y1 enako 3. V drugem pa dobimo, da je y2 enako minus 2. Tako da stacionarna točka je t1 je 3, 3. T2 je pa minus 2, minus 2. Zdaj pa ne smemo pozabiti še tega pogoja, če je x enako minus 1 polovica. Mimo grede, lambda v resnici sploh ne rabimo. Lambda je sem pomožna spremenljivka, bom še to napisal. Lambda sploh ne rabimo računati. Saj je to samo pomožna spremenljivka. Nas zanima samo vezan ekstrem. Samo x, y. Samo par x, y. Zdaj, lahko bi bila izražava taka, da bi prek izražave v vsakem primeru mogli lambdo zračunati, da bi sploh do x pa y prišli. Ampak, če prijemo do x pa y, ne da bi poznali vrednost lambde, je to čisto v redu. Zdaj posebej obravnavamo še ta pogoj, ko je x enako minus 1 polovica. No, ampak, če je x enako minus 1 polovica, če sem le not pogledamo, bomo dobili tukaj minus lambda krat nič, na levi pa bomo dobili 1, tako da ne bo šlo. Tako da 1 je enako minus lambda krat nič, to je protislovje. In ta drug pogoj, spet lambda y je minus 1 polovica, tako da dobimo 1 je minus lambda krat nič in to tudi ne gre. Tudi to je protislovje, tako da te dve vrednosti, s katerimi nismo smeli deliti, smo posebej obravnavali, nista stacionarni točki, nista del stacionarne točke. Tako, zdaj moramo pa sem še določiti, katera od teh dveh stacionarnih točk je lokalni minimum, katera je lokalni maksimum, oziroma argumentirati, da sploh sta to lokalna ekstrema. No, pa dajmo zračunati f v točki t1, se pravi f od 3, 3. Če se spomnimo, kaj je bil f, to je bilo 12 minus, se pravi, te bom napisal f od x, y, da se spomnimo, je bil 12 minus x minus y,
Prav, to je 12 minus 3 minus 3, to je 6. No, f od minus 2 minus 2 je pa 12 minus minus 2 minus minus 2, se pravi je 12 plus 4 je 16. Zdaj pa domnevamo, da je to lokalni minimum. To pa je lokalni maksimum. To zdaj domnevamo. Pa dajmo utemeliti, da je temu res tako. No zdaj, pogledali smo, kaj je bila naša funkcija gxy in kaj je gxy in nič. In smo rekli, aha, to je zdaj neka krivulja. V bistvu je krožnica. Krožnica s tem središčem in s tem polmerom. In posebej ta krožnica je omejena, zato ker je vsebovana v nekem, neki množici, v nekem krogu z dovolj velikim polmerom. In tudi cel rob vsebuje. Zaprav, nobene točke na robu ne manjkajo. Zaprav, bom na slikci najraže razložil. Zaprav, ta krožnica je res vsebovana v nekem dovolj velikem krogu z dovolj velikim polmerom in pa cel rob vsebuje. Zaprav, nobene točke tukaj v robu, nobena točka ne manjka. No in če je krivulja taka, potem pa nad njo zvezna funkcija zavzame tako svoj minimum, kot svoj maksimum. To je en izrek in ta izrek je posplošitev tistega izreka, ki smo ga imeli za zaprt interval. Sprav, imeli smo funkcijo ene spremljivke in povedali smo, da funkcija ene spremljivke na zaprtem intervalu, ki je omejen, vsebuje tako maksimum kot minimum. No in s podobnim dokazom, malo bolj tehničnim, se da dokazati, da če imamo funkcijo več spremljivk, in da gledamo samo ekstreme na omejenem območju, ki vsebuje cel svoj rob, potem vsebuje na tem območju tako minimum kot maksimum. In ker smo mi tukaj za lokalni minimum pa lokalni maksimum dobili samo po enega kandidata, sta to res lokalni minimum pa lokalni maksimum, in potem, kar sem zdaj povedal, sta to celo globalni minimum in globalni maksimum. Tako da, tukaj bomo utemeljitev napisali, da, saj je območje, oziroma saj je krivulja, gxy je enako nič omejena, in vsebuje cel svoj rob. In podobno za lokalni maksimum. Se pravi, obe utemeljitvi sta enaki. Pa tukaj lahko še zapišemo, to sta celo globalna ekstrema. Globalni minimum in globalni maksimum. Zdaj, če ta krivulja gxy je nič ne bi bila omejena, sprav, če bila to premica, potem tale argument ne bi bil dober, bi mogli kako drugače argumentirati, da sta lokalni minimum ali pa lokalni maksimum, ampak v vsakem primeru bi prevedli nekako na ta argument. Se prav, če bila ta krivulja recimo premica, potem, če jo odrežemo z nekim krogom, tako da potem gledamo samo njen končen del, aha, na tistem končnem delu ima ekstreme, tako da gotovo moramo poiskati, gotovo smo med temi stacionarnimi točkami našli nek ekstrem, tako lokalni minimum kot lokalni maksimum. Zdaj potem, ko se pa sprašujemo, a sta res tudi globalni minimum pa globalni maksimum, moramo pa pogledati, kako se ta funkcijska vrednost obnaša na robu. Se pravi, če bi imeli premico za gxy nič, potem bi pogledali, kaj se s funkcijsko vrednostjo dogaja, ko gremo proti neskončnosti, s to premico ali pa proti minus neskončnosti s to premico. V vsakem primeru pa
naistina čin lahko utemeljujemo, da lokalni minimum pa lokalni maksimum gotovo obstajata, če smo tako dobili dva kandidata za stacionarne točke.